je tisti pomemben vzvod za izhod te krize, ki ga Business Europe zelo poudarja. Drug del teh spodbud za zaposlovanje pa kot najbolj pomembno reševanje problema staranja prebivalstva in pa seveda glede razvoja znanosti in tehnologije v segmentu oziroma na način, ki bo dajal rezultate v kratkem odzivnem času v gospodarstvu, kar ni torej samo slovenski problem. Zdaj, te sem poskusil res v tem času pokazati te izzive, ki, če se spomnite, to, kar je predstavila gospa Medved, je pravzaprav zelo skladno in to, kar pričakuje nekako Evropa od zasebnega sektorja, je zbrano v teh kratkih izzivih, koliko je pa to uspešno, ko seveda bi se moral navezati bolj že naprimer na slovensko izvodno strategijo, kjer bi bil seveda ta izziv, kolikor je skladna z temi načeli, je, bi lahko rekel, da izhodna strategija vsekakor ne, ampak koraki po februarju, ko je bila sprejeta, pa žal niso takšni. Toliko.